današnji govorci, če vas lahko predstavim, primarij Simona Rita-Boraš, državna sekretarka z Ministrstva za zdravje, dr. Maja Sočan, Nacionalni inštitut za zdravje in pa gospod Andrej Šter, vodja funkcionalnega sektorja na Ministrstvu za zunanje zadeve. Primarij, prosim. Hvala lepa. Tako je, danes smo sprejeli prva dva potnika iz japonske ladje. V jutranjih urah sta prispela na ljubljansko letališče s komercialnim letom. Kot je znano, sta bila testirana pred odhodom iz ladje in bila negativna. Pri prihodu na letališče smo jih pričakali, epidemiološka služba, tudi jaz sem bila prisotna. Oba se zelo dobro počutita, sta zelo pozitivno naravnana, ves čas potovanja sta si merila temperaturo, nista kazala nobenih znakov bolezni in ob prihodu smo ju testirali. Z veseljem obveščam slovensko javnost, da sta oba potnika negativna, oba brisa sta negativna in oba sta prejela odločbo o karanteni, ki ju še 14 dni zavezuje, da bivate na domu. Današnja akcija, seveda v tem letu smo bili predhodno obveščeni, je stekla s pomočjo letališkega osebja, s pomočjo policije in seveda zelo dobrim sodelovanjem Ministrstva za zunanje zadeve, za kar se posebej zahvaljujem vsem tem službam, ker mislim, da smo bili res zelo organizirani. Zdaj ta dva potnika odhajata domov, želita si zasebnosti, zelo se zavedata tega, da verjetno tudi drugi ljudje ne bi želeli priti z njima v stik, tako da bomo jih nadalje spremljali. Ostajajo pa na Japonskem še 4 naši državljani, od katerih je pri 2 bil bris negativni, pri 2 pa pozitiven in ta 2 sta bila premeščena v bolnišnico. Mi smo jim danes zagotovili tudi telefonsko številko, kjer jim je 24 ur na dan na voljo slovenski infektolog, da se z njim lahko pogovarjata, dobivata nasvete in pravzaprav urejata kakršnekoli zadeve. Zdaj bi pa prosila za tehnikalije glede domače oskrbe mogoče. Ja. Hvala lepa. Jaz bi se tudi na prvem mestu pohvalila in zahvalila sodelovanju vseh služb, ki so omogočili, da so šle stvari tako gladko in tako urejeno. Določili smo že pred prihodom potnikov iz ladje Diamond Princess, kako bomo postopali. Potnika bosta, kot je povedala državna sekretarka, v domači samoizolaciji, to pomeni, da bosta 14 dni ločena od ostalih in da je uveden epidemiološki nadzor. Epidemiološki nadzor pomeni, da bosta sledila svoje zdravstveno stanje, hkrati pa jih bo vsak dan pokontaktiral epidemiolog območne enote Nacionalnega inštituta za javno zdravje in seveda bomo, čeprav so prvi brisi negativni, bomo tudi virološko sledili, kaj to pravzaprav pomeni. Pomeni, da bomo ponavljali testiranje do konca te samoizolacije, ko bomo lahko ugotovili, da se vrneta v normalen tok življenja, ki jim je bil zdaj odvzet. Lep pozdrav tudi z moje strani. Tale skupna izjava dobro ponazarja naše dobro in moram reči, da tudi plodno medresorsko sodelovanje. Jaz lahko uvodoma povem, da smo pri situaciji, ki jo je prej opisala gospa državna sekretarka, soočeni s situacijo, ki je za nas nova. Imamo 2 osebi slovenska državljana, ki ta trenutek čakata na evakuacijski let iz Jokohame proti Evropi in imamo 2 državljana, ki sta zaradi tega, ker sta ob testiranju izkazovala simptome, umeščena v bolnico na Japonskem. Ukvarjamo se z 2 nalogama. Eno je zagotoviti varen prihod, varen in hiter prihod tistih 2, ki pogoje za potovanje izpolnjujeta, in ukvarjamo se z nalogo, kako omogočiti, da bo tisto bivanje v bolnici čim krajše in da se bosta tudi ta 2 slovenska državljana lahko vrnila domov.
Ta trenutek nimamo odgovorov na vsa vprašanja. Evakuacijski let še ni dobil dovoljenja japonskih oblasti, da lahko vkrca državljane evropskih držav, ki so sicer predvideni za to pot. Italijanski kolegi so se na ta polet dobro pripravili, imajo tudi zdravniško ekipo, ki ta trenutek tam opravlja zdravstveno testiranje potencialnih potnikov. Odgovoril bom tudi na eno vprašanje, ki mi ga boste sicer zagotovo postavili, pa lahko povem tudi naprej. Ta prva dva, ki sta se vrnila v Slovenijo danes zjutraj, sta pred vsemi drugimi, pred tistimi 4, ki so bili še v fazi testiranja, dobila atest oziroma zdravniško spričevalo, da sta zdrava in sta zato lahko pred tistimi 4 zapustila ladjo. Odločila sta se tudi po posvetu z našo ambasado v Tokiu, da skušata dobiti letalsko karto in izkoristita možnost komercialnega poleta proti Evropi. To jima je uspelo in mi smo veseli. V kontaktu z našo ambasado sta se druga 2 potnika, ki sta tudi zdrava, odločila za uporabo evakuacijskega poleta. Ta trenutek smo tako s tema 2, kot tudi z ostalima 2 v kontaktu. Kot je bilo omenjeno, jima nudimo ne samo logistične, ampak tudi vsebinske informacije, ki po našem mnenju lahko precej olajšajo zoprno bivanje, ki se že precej časa vleče. Lahko upamo in trudimo se, da bi bil ta čas negotovosti kar najkrajši in upamo, da bomo lahko kmalu javnosti postregli z pozitivno informacijo glede tega. Takrat vas bomo seveda o tem z veseljem obvestili. Hvala lepa. Lep pozdrav, Miha Šuštaršič, STA. Mene najprej zanima za te 2 potnika, ki sta danes prišla že v domovino. Rekli ste, odrejena je bila karantena, vendarle na avionu sta imela verjetno stik tudi z ostalimi potniki. Zanima me, kako, s katerim komercialnim letom, preko katerega mesta sta prišla, pač po kateri poti in ali recimo nadzirate tudi ostale potnike, zdaj ste jih popisali, ker recimo nevarnost, kot ste sami rekli, v bistvu še vedno obstaja okužbe. Ja, ta oba potnika sta zdrava, oba potnika sta negativna, to se pravi, ne nosita v svojem nosno-žrelnem prostoru novega koronavirusa in zato ne predstavljate v tem trenutku nobene nevarnosti za nikogar. Seveda moramo pa neke mere previdnosti ubrati in te mere previdnosti so take, da bosta 14 dni v samoizolaciji. Smiselnosti, da bi zdaj opozarjali njihove sopotnike na letalu, v tem trenutku ni nobene, ker če nimaš virusa, tudi ne moreš biti kužen za nekoga drugega. Če smem samo dodati, s temi potniki smo bili že pred prihodom v Slovenijo v stiku. Ona 2 sta že pred odhodom iz drugega letališča povedala, da si ves čas merita temperaturo, so bila tudi zaščitena z masko, razen na tem zadnjem letu. Zelo samozaščitno sta se obnašala in tudi vedela sta, da bi lahko povzročala nevarnost drugim in sta zelo za to skrbela. Tako da moram priznati, da sta izjemna glede tega in tudi pri vročanju te odločbe o omejitvi gibanja ni bilo nikakršnih težav, kar mislim, da ne bi bilo prav pri vsakem človeku. Ja, ne vidimo razloga, da bi jih obveščali. Iz strokovnega stališča razloga ni. Za to letalo Evropske unije, ki čaka zdaj tudi s tema 2 našima potnikoma na to, da lahko poleti z Japonske, kaj je razlog, da pač zdaj
tankajšnje oblasti, ste rekli, ne pustijo, da to letalo odleti, če so pa tisti potniki, ki so prej dobili te negativne izvide, lahko poleteli sami. No, razlog je odločitev japonskih oblasti, ki ne dajo dovoljenja za krcanje potnikov v letalo. Govorimo pa izključno o osebah, ki so zdrave, po mnenju in po izvidih, ki so jih predtem opravili japonski zdravstveni delavci. Italijani pa, kot rečeno, dodatno ponovno testirajo vsakogar med temi potniki, da ne bi morda ta polet predstavljal kakšne nevarnosti za tiste, ki se ga bodo udeležili. Nažalost, še nimamo definitivne odločitve, kdaj bo polet iz Yokohame proti Evropi realiziran. Torej, naša ambasada se sicer udeležuje vseh tistih sestankov na Ministrstvu za zunanje zadeve v Tokiu, vendar definitivnega odgovora o tem, kaj je zadržek in kdaj bo ta zadržek odpravljen, nimamo. Samo splošno tole vprašanje, ta dva slovenska državljana, ki ste rekli, da Italijani dodatno testirajo, sta že dobila rezultat tega italijanskega testa, je tudi ta negativen ali ga še čakate? Imata negativen, torej potrdilo, da sta zdrava od tistega japonskega testa, mislim pa, da italijanskega pa sta opravila testiranje, nimata pa še izvida. Nina Knavs, Dnevnik. Kako se počutita Slovenca, ki sta obolela? Gre za lažjo, težjo obliko bolezni? Kako dolgo traja tudi kužnost? Kdaj se boste lahko vrnila v Slovenijo in na kakšen način? Na nekatera vprašanja vam bom lahko odgovorila, na druga ne. Naše zadnje informacije so, da nista obolela, ampak sta samo pozitivna. To se pravi, gre za, rečemo, zdrave, asimptomatske osebe. Torej predvidevamo, vsaj po zadnjih informacijah, ampak mogoče bomo čez 5 minut dobili drugačne, se počutita dobro. Kar se tiče zdravstvenega stanja, zagotovo pa ne preveč dobro, ker se ne morata vrniti v domovino. Protokol japonskih zdravstvenih oblasti, ki so nam ga sporočile, je takle. Vsi, ki so asimptomatski pozitivni, so sprejeti v bolnišnično okolje, seveda so izolirani in po 12 dneh, če ne izkazujejo nobenih bolezenskih znakov, so ponovno testirani in čez 24 ur ponovno, kar pomeni, da so po 12 dneh v razmaku enega dneva dvakrat testirani, in če so takrat negativni, pomeni, da se je njihova, bi rekla, okuženost iztekla in lahko zapustijo oziroma odidejo kamorkoli želijo. Tak je njihov protokol. Kot smo že prej omenili, se bomo trudili, da bi jih preevakuirali, in kot smo že rekli, smo 24 ur na dan lahko z njimi v stiku, ker imamo zdaj ta kontakt vzpostavljen. Tako da to je vendarle vredno poudariti, da sta v stiku tudi z našimi infektologi. Kako so tu kakšni stroški, kjer bi, ne vem, morala se tu država vključiti ali kako je s tem? Jaz bom povedala, mogoče bojo seveda bolj pristojni kaj več povedali, ampak na teh obvestilih, ki jih dobimo od japonskih zdravstvenih oblasti, je zapisano, da ker gre za javno zdravstveni ukrep, kar se tiče hospitalizacije na Japonskem, bo pokrito s strani Japonske. Se pa opravičujem, mogoče bi kdo še kaj dodal. To letalo, ki bo skupno letalo Evropske unije, ki bo prišlo s temi italijanskimi zdravniki, mislim, da so italijanski mediji poročali o tem, da bodo šli njihovi državljani v 14-dnevno karanteno. Kakšni so postopki skratka vračanja s tem letalom? Ker te dva potnika, ki sta že tukaj, sta prišla s komercialnim letom, je to en način, zdaj pa smo odvisni pravzaprav od tudi drugih držav in njihovih odločitev. In kam bo prišlo? Tako, protokol je tak, da se ti državljani vrnejo v Slovenijo. Evakuacijski let bi naj bil, to boste vi povedali, ne, preko tujega letala, ki bo v Evropo pripeljal potnike, jih bomo v Slovenijo pripeljali z našim letalom oziroma z našim prevozom varovanim, tako kot smo imeli protokol narejen. In tako je zaenkrat, če se bojo pa... In po prihodu v Slovenijo jih čaka pravzaprav enak tretma, kot je bil uporabljen pri teh dveh.
Predvidoma sprejemamo 2 zdrava slovenska državljana, ki sta bila predtem testirana in se je tako pokazalo. In ob prihodu bo ugotovljeno, da tako je, ali pa mogoče, da to ne drži več. Skladno s tem bodo obravnavani, kot določa protokol Slovenske zdravstvene službe. Imate pa v svojem vprašanju seveda prav. Vrača se večje število državljanov različnih držav Evropske unije in vsaka država pri sebi oziroma za svoje določi, kako sprejme osebe, ki so bile izpostavljene tveganju in morda predstavljajo kakršnokoli tveganje ob vrnitvi. Ampak gre za nadzorovan prihod. To je to, kar smo imeli ves čas v protokolih, nadzorovan prihod. Ampak to letalo lahko pristane tudi na nekem tujem letališču in greste potem kako? To letalo pristane na enem od evropskih letališč in tam vsaka država prevzame svoje potnike, ker je dolžna zagotoviti, da se vrnejo v svojo izhodiščno državo. Tako... Ne, to bo znano takrat, ko bo znan tudi rok, termin potovanja iz Japonske. Mi smo upali, da vam jo bomo zdaj lahko posredovali. Verjemite mi, da bi bili zelo veseli, če bi vedeli to, zato ker od takrat naprej seveda lahko stečejo konkretne priprave. Ta trenutek smo brez teh osnovnih podatkov. Takšno informacijo smo dobili. Moram reči, da ker smo tole komunicirali zdajle 1 uro, preden smo prišli na tole izjavo, da zadnje informacije, kako potekajo pogovori z infektologom, in tako nismo dobili. No, ampak, kot rečeno, smo vzpostavili povezavo, ampak... Verjetno ste gledali isti posnetek, kot smo ga gledali tudi mi, ampak zelo težko je komentirati eno tako izjavo, pri katerem ne veš niti ozadja. Mi lahko samo potrdimo, da za slovenske državljane skušamo najti tisto najbolj varno in najhitrejšo pot, da se vrnejo domov.